Četrta Mojzesova knjiga, 11. poglavje. In ko je ljudstvo tožilo, govoreč hudo na ušesa Gospodu, in je Gospod slišal, se razsrdi in vname se Gospodu ogenj med njimi ter požre najzadnje del tabora. In ljudstvo pije k Mojzesu in Mojzes moli k Gospodu in ogenj ugasne. In imenovali so ta kraj Tabera, ker se je razvnel Gospodu ogenj med njimi. Mešana drhal pa, ki je bila med njimi, se je vdala po želivosti, pa tudi Izraelovi sinovi so vnovič jokali in govorili: Kdo nam da najesti se mesa? Spominjamo se na ribe, ki smo jih jedli v Egiptu brezplačno, in kumare, in dinje, in luk, in čebulo, in česen. Sedaj pa je naša duša suha, ničesar nimamo tu, samo tisto mano vidijo naše oči. Mana pa je bila kakor korijandrovo seme in njena barva kakor bdeljeva. Ljudstvo je hodilo pobirat in jo mlelo v mlinčkih in trlo v možnarjih in kuhalo v loncih in pripravljalo iz nje kolače in njen okus je bil kakor na olju pečenih kolačev. In ko je po noči padala rosa na šotorišče, je padala mana z njo vred. Tedaj čuje Mojzes, da ljudstvo joče po svojih rodovinah, vsak tiri pri vratih svojega šotora, in razname se Gospodu srd silno in tudi Mojzesu se vidi prehudo. In reče Mojzes Gospodu: Zakaj tako hudo ravnaš svojim hlapcem? In zakaj nisem našel usmiljenja v tvojih očeh, da mi nakladaš težo vsega tega ljudstva? Mar sem jaz spočel vse to ljudstvo ali ga rodil, da mi praviš? Nosi jih v svojem naročju, kakor nosi pestunja dojenčka, v deželo, ki si jo s prisego obljubil njihovim očetom. Odkot naj vzame mesa, da ga dam vsemu temu ljudstvu? Kaj ti jokajo pred mano ter govori: Daj nam mesa, da jemo. Ne morem sam nositi vsega tega ljudstva, ker mi je pretežko. Če pa hočeš tako z menoj ravnati, rajši me, prosim, usmrti, če sem našel usmiljenje v tvojih očeh, da ne gledam svoje nesreče. Tedaj veli Gospod Mojzesu: Zberi mi 70 mož iz Izraelovih starešin, o katerih veš, da so starešine ljudstva in njegovi oblastniki, in privedi jih k shodnemu šotoru in naj stoje tam pri tebi. Jaz pa stopim dol in bom tam govoril s teboj in vzamem od duha, ki je nad teboj, ter ga dam nadnje, da nosijo s teboj težo ljudstva, da ne bi tebe samega težilo. Ljudstvo pa veli: Posvetite se za jutri in jedli boste meso, zakaj jokali ste na ušesa Gospodu in govorili: Kdo nam da jesti mesa? Res se nam je v Egiptu dobro godilo. Zato vam da Gospod mesa, da boste jedli. Ne eden dan ga boste jedli, ne dva, ne pet, ne deset, ne 20 dni, marveč ves mesec dni, dokler vam ne poleze iz nosa in se vam zgnusi, zato ker ste zaničevali Gospoda, ki je sredi vas, in jokali pred njim, govoreč: Zakaj smo šli iz Egipta? In Mojzes reče: 600 tisoč mož pešcev je tega ljudstva, med katerim jaz bivam, in ti praviš: Dam jim mesa, da ga uživajo mesec dni. Ali se pokolje toliko ovc in goved, da jim bo zadosti? Ali se jim bodo semkaj zbrale vse ribe morja, da jim bo zadosti? Gospod pa reče Mojzesu: Mar je Gospodova roka prekratka? Zdaj pa boš videl, ali se ti zgodi po moji besedi ali ne. Mojzes torej gre ven ter sporoči ljudstvo Gospodove besede in zbere 70 mož iz starešin ljudstva in jih postavi okoli šotora. In Gospod stopi dol v oblaku ter govori z njim in vzame od duha, ki je bil nad njim, in ga da nad 70 starešine. In zgodi se, ko počije duh nad njimi, da so prerokovali, pozneje pa nič več. A v taboru sta ostala še dva moža, enemu ime Eldad in drugemu ime Medad. In duh je počil nad njima. Bila sta namreč tudi med zapisanimi, a nista šla ven k šotoru in prerokovala sta v taborišču. Pa priteče deček in sporoči Mojzesu rekoč: Eldad in Medad prerokujeta v taborišču. Tedaj spregovori Jozue, Nunov sin, Mojzesov strežnik od svoje mladosti, in reče: Moj gospod Mojzes, brani ima. Mojzes pa mu reče: Kaj si tako vnet zame? O, da bi vse Gospodovo ljudstvo bili preroki, da bi Gospod dal svojega duha nadnje. In Mojzes krene proti taboru, on in Izraelovi starešine.
Tedaj pride veter od gospoda in prinese prepelice od morja sem in jih spusti, da lete nad taboriščem, dan hoda po tej strani in dan hoda po oni strani okrog taborišča, dva komovca visoko nad zemljo. In ljudstvo vstane in nabirajo prepelice ves ta dan in vso noč in ves drug dan. In kdor je najmanj nabral, je imel 10 homerov in razobešajo jih povsod okoli šatorišča. Še je bilo meso med njihovimi zobmi, še ni bilo požrto, ko se vname gospodov srd zoper ljudstvo in gospod udari ljudstvu silno veliko šibo. In imenovali so ime tega kraja grobovi požaljivosti, ker so tam pokopali ljudstvo, ki se je vdalo požaljivosti. Od grobov požaljivosti je ljudstvo potovalo v Hazerot in ostali so v Hazerotu.